Opozorilo. Nore finte in iluzije prikazane v tem videu so bile zasnovane in testirane strani Magnusa Novaka, visoko usposobljenega profesionalca. Nori na finte z Magnusom Novakom. Moje ime je Magnus Novak in to je oddaja Norina Finte z Magnusom Novakom. Za današnjo finto potrebujemo pomoč prostovoljca. Aha, Magnus Novak. Jože, prostovoljci. Jože, ste za finto z rokami. Sore. Stegnite roke pred se, palce dol. Desno roko preko leve. Prste skupaj, palce dol. Zdaj pa obračajte z mano v desno. Še. Jože, še. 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 Jože, še. Jože, še. Ja, zdaj pa ne gre. Magnus Novak razloži. Ker je v dani postavitvi roke nemogoče zasukati za 180 stopinj, sem moral med tem, ko sem svojo žrtev opozoril na držo, neopazno preprijeti dlani. Tako je bil zasuk mogoč. Finta je primerna za izvedbo v družbi, na zmenku, otroških srečanjih, porokah in pogrebih. Norina Finte z Magnusom Novakom.